Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci v današnji oddaji Minuta za kulturo na televiziji Celje, v kateri vam bomo predstavili 35. Roševe dneve, srečanje najboljših literarnih ustvarjalcev 8. in 9. razredov slovenskih osnovnih šol. In sklepna prireditev se je zgodila prav tukaj, v celjski glasbeni šoli. Celodnevno srečanje kot državna prireditev vsako leto pripravlja Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, svojo območno izpostavo v Celju, ter osnovna šola Frana Roša, ki v Celju ponosno nosi ime tega celjskega literarnega ustvarjalca in častnega meščana mesta Celje. Na literarni natečaj se je odzvalo 53 8. in 9. šolcev, od tega jih je 27 poslalo prozna besedila, 25 je pesmi in eno dramsko besedilo. Mladi avtorji so ustvarjali na tematiko branja. Strokovna žirija, ki sta jo sestavljala Ksenija Medved in Damjan Šinigoj, sta izmed vseh prispelih prispevkov izbrala 20 najboljših. Oba sta na dopoldanskem delu vodila tudi literarni delavnici na osnovni šoli Frana Roša. Damjan Šinigoj delavnico z naslovom Branje in pisanje, oboje je veščina, za izbranih 20 mladih avtorjev, Ksenija Medved pa delavnico z naslovom Dober bralec je dober pisatelj, za njihove mentorje ter urednike na posebnem natečaju izbranih šolskih glasil z literarno vsebino. Tradicionalno so udeleženci popoldan obiskali hišo pisatelja Frana Roša in njegovo spominsko sobo ter v Srednji knjižnici Celje odprli razstavo že prej omenjenih izbranih in nagrajenih šolskih glasil. Osrednja in sklepna prireditev pa je bila kot običajno v celjski glasbeni šoli, tokrat pod naslovom Ladjica leti v neznano, ki je tudi naslov literarne zbirke letošnjih Roševih dnevov. Je pa to vers iz nagrajene pesmi Štopar v galaksiji mladega avtorja Uroša Grmeka iz Kopra. Na prireditvi so podelili nagrade nagrajenim šolskim glasilom, izmed izbranih 20 mladih avtorjev pa predstavili 6 nagrajenih. Uroša Grmeka iz Kopra, Mašo Valentino Krašek iz Šmarja Sapa, Vito Nonkovič iz Murske Sobote, Lano Turnšek iz Polzele ter Ano Sotlar iz Vižmarij. V predstavitvi, ki sta jo vodila Urška Majcen in Žiga Medvešek, pa so predstavili tudi odlomke iz njihovih nagrajenih literarnih del. Kaj pa nagrajencem letošnjih Roševih dnevov pomeni prijeto priznanje? Jaz sem zelo ponosna sama nase, ker pač res je težko priti. Mislim, to so šole iz cele Slovenije, to mi res pomeni veliko. Mislim, da je tudi moja mentorica zelo ponosna in je tudi v bistvu nekako prispevala k temu, da sem jaz zdaj tle, kjer sem. Mi je ful všeč, se ful dobro počutim, zato ker to je od cele Slovenije in sem ponosen zato, ker sem finalist v celi Sloveniji. Mislim, zelo sem vesela, ker zelo rada berem in je literatura en velik del mojega življenja in sem se ful potrudila, tako da mi kar precej pomeni. Ja, pomeni mi zelo veliko, ker pokaže pač, da moje ustvarjanje ni samo zame, ampak da je tudi za širšo družbo. Ja, mislim, jaz ko sem mu dala ta spis, v bistvu nisem pričakovala, da bom sploh uvrščena ali pa da bi sploh tako nagrado dobila. Tako da v bistvu to je moja prva taka velika literarna nagrada. Tako da sem zelo vesela, da je v bistvu ta spis pač navdihnil ljudi oziroma da pač jim je vzbudil neke občutke. Zelo veliko je, veliko spodbuda še za nadaljnje ustvarjanje, pa ja, res sem zelo vesela, kaj je. Pa se mladi nagrajeni avtorji želijo literarno ustvarjati tudi v prihodnje? Mislim, da bi bila kar čast, da bi tudi nadaljevala s tem, ker sem pač nadarjena za to in mislim, da imam lahko svetlo prihodnost. Ja, bom nadaljeval, ne vem pa, kaj še bom počel. Sem dobil danes tudi od drugih veliko navdiha. Mislim, zelo vesela bi bila, če bi lahko kakšno knjigo kdaj napisala ali pa je to nekaj, kar si želim. Bolj se vidim v glasbi,
z klarinetom, ampak tudi literarno ustvarjanje mi res leži. Definitivno kot hobi bom še ustvarjala. Ja, definitivno mi to daje veliko motivacijo, pa že prej sem zelo uživala v tem. Osrednjo prireditev v glasbeni šoli je spremljalo polnoštevilno občinstvo, največ mladih iz celjskih šol. Kot goste pa vsako leto povabijo tudi Roševe sorodnike in ti se radi odzovejo. Roševi dnevi so tudi letos izdali literarno zbirko, kot že rečeno pod naslovom Ladica leti v neznano, v kateri so objavljeni literarni prispevki vseh 20 izbranih mladih avtorjev z ilustracijami, ki jih je narisalo 20 učencev osnovne šole Frana Roša Celje pod mentorstvom Lijane Klančnik. Zbirko je izdal Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Uredila jo je magistra Barbara Rigler, lektorirala profesorica Lucija Hajnšek. V 300 izvodih pa so jo natisnili pri Eurografu. In kako letošnje Roševe dneve ocenjuje glavni organizator? Jaz moram najprej povedati, da res rada pridem v Celje. Predvsem zato, ker je to en tak resen in neposreden prikaz sodelovanja med šolstvom in kulturo. Veliko govorimo o tem medresorskem povezovanju, tukaj ga pa vidimo v živo. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in pa osnovna šola Frana Roša sta že 35 let partnerici v tej zgodbi. To pomeni, da ti otroci, ki pridejo tukaj, so v bistvu nekako grejo čez vse te procese in lahko svoj talent, svoje delo predstavijo na primeren način. Izredno sem ponosna, da smo lahko del tega in upam, da bomo to zgodbo še dolgo razvijali. Lahko rečem, da smo vsi presrečni, da smo se po 2 letih končno lahko spet srečali v živo. Med nami so zaplapolale vibracije, literarne, ustvarjalne. Mislim, da smo se spet povezali v eno res literarno skupnost, ki smo jo spodbudili z natečajem za 35. Roševe dneve z namenom, da vse mlade ponovno spodbudimo k branju. Tematika je bila Junaki berejo in lahko smo prav ponosni, da se je letos prijavilo več avtorjev kot v zadnjih letih, ko smo bili zaprti v svoje domače varne mehurčke in da so te mladi v tem času veliko brali in napisali res presunljiva besedila, ki so prepletala oziroma osmišljala njihove stiske, njihova čustva, njihove težave, hkrati pa so nas z neko igrivostjo popeljala tudi v ta čas, v katerem živimo, ki mogoče ni najbolj prijazen in mislim, da je treba to spodbujati pri mladih. Se pravi, da ko pridejo v eno obdobje, ko nimajo mogoče razumevanja v domačih okoljih ali pa se ne počutijo dovolj sprejete v šoli, je literatura tista, ki sprejme vsakogar in na to smo zelo ponosni. Roševi dnevi imajo tudi posebno mesto in pomen pri soorganizatorju, osnovni šoli Frana Roša v Celju, kjer se odvija strokovni del vsakoletnega srečanja in kjer prijazno gostijo udeležence. Šola nosi ime po Franu Rošu, zato še posebej poudarek damo na to prireditev, ker poleg mladih ustvarjalcev, ki se predstavijo, vsako leto obiščemo tudi Roševo hišo, kjer je živel, in poudarjamo njegovo celotno življenjepis in ga vsakič lepo predstavimo širni Sloveniji. In ne nazadnje so Roševi dnevi v 35 letih dobili domovinsko pravico v Celju in imajo za knežje mesto še prav poseben pomen. Res je, to pomeni ogromno za Celje. Celje si s ponosom lasti prisvaja naziv mesto poezije. Zakaj je temu tako? Verjamem, da vemo oba dva, zaradi Veronikine nagrade, zaradi festivala izrekanja, pa vendarle tudi zaradi tehleh Roševih dnevov, tudi leto že 35. zapovrstjo. Jaz, ko sem gledala tole dvorano teh mladih ustvarjalcev, mladih literatov, sem prepričana, da bomo o mnogo katerem izmed teh še slišali na kakšni še večji in še obširnejši slovenski prireditvi. Verjamem, da je ne samo v Celju, tudi v Sloveniji med mladimi literati, da se skriva en velik potencial. 35 let Roševi dnevi uspešno vzpodbujajo in širijo literarno ustvarjalnost med mladimi zadnjih 2 razredov osnovnih šol. In želje organizatorjev?
Mislim, da gremo najmanj do 40 in še naprej. Trudili se bomo, da bomo poiskali vedno dva odlična mentorja, slovenska pisatelja, pesnika ali pa pisateljico, pesnico, ki bodo v besedilih mladih literatov vedno našli presežna besedila in jih spodbujali, da bojo brali in pisali še naprej. Mislim, da se bomo širili številčno, kvalitetno, da bomo nadgradili tudi za razstavo najboljših literarnih glasil. Letos jih je bilo za malenkost manj, ker se je poznala ta omejitev oziroma karantena dela od doma, da pa bojo mladi dobili priložnost za objavo svojih besedil najprej v glasilih, potem pa da bo priložnost tudi že kakšno mladinsko knjigo. No, mladi pesniki in pisatelji so svojo ustvarjalnostjo, kot smo slišali in videli, navdušili na zaključni prireditvi. In želeti si je tako, da bo tudi v bodoče, v naslednjih Roševih dnevih. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lep pozdrav do prihodnjič.